Zdaj pa čisto zares, čisto ta zadnji programski sklop, ki ga bomo izpeljali v Omizju, k kateremu vabim najprej gospod Mojco Peršina, generalno direktorico direktorata za trg dela in zaposlovanje na ministrstvu, vse veste, ta dolgem za delo. Izvolite, trenutno še lahko izbirate. Gospod Daniel Lamperger, vas že poznamo, sploh ne bom ponavljala. Sicer ne bom ponavljala, zato ker tokrat niste v vlogi generalnega direktorja obrtno-podjetniške zbornice, temveč ekonomsko-socialnega sveta, predstavnik delodajalcev. Sindikati žal se niso odzvali na našo prošnjo, kot smo povedali. Magistra Maja Radinovič-Hajdič, tam nekje, predsednica Združenja izobraževalnih in svetovalnih središč Slovenije. Magistro Branko Hrast-Debeljak bo nadomestila Teja Dolgan, ki jo tudi že poznate, ministrstvo za vzgojo in izobraževanje. In zato, da zaokrožimo tole sliko oziroma uravnotežimo še, dr. Til Rozman iz Ministrstva za digitalno preobrazbo, vede generalnega direktorja direktorata za digitalno družbo. Evo, pa smo vsi polni zasedbi. Krasno vas je videti. Ok, bomo začeli kar z digitalnimi spretnostmi, ker ste mi najbližji. Kakšne menite, da so digitalne spretnosti v naših življenjih? Kakšen je njihov pomen oziroma kakšen bi moral biti njihov pomen? Tak čist po človeški plati, pa tudi strokovni seveda. Ok, hvala lepa za vabilo pa čestitke za organizacijo tega dogodka. Zdaj, mislim, kakšen je pomen ali pa kakšen ne bi mogel biti, če bi v eni besedi rekel, je to pač so nujne. Ne? Če dam mogoče v en kontekst širši, eno večjo sliko, da probam prikazati, gre za to, se pravi, da digitalna preobrazba ali pa digitalna transformacija je gotovo nekaj, kar je dejstvo, pa s katerim živimo, komu je všeč, je navdušen, koga pa tudi moti. Zdaj, zakaj gre? Gre seveda za uvajanje sodobnih digitalnih tehnologij v vse procese, dajmo reči, tako gospodarstva, države, lokalnih skupnosti in družbe kot celote. Zdaj, na ravni Evropske unije, čisto mogoče res samo en tak kratek prikaz velike slike, na ravni Evropske unije se digitalna preobrazba zlasti presoja ali pa meri preko tako imenovanega DESI indeksa, Digital Economy and Society Index, ki je sestavljen iz štirih področij, tem, digitalna infrastruktura, digitalne kompetence, potem so digitalne javne storitve in pa digitalizacija gospodarstva. Zdaj, vsekakor je bistveno tukaj, da je v središče postavljen človek, ne posameznik, ne pa tehnologija. Ne, torej, zdaj, namen uvajanja digitalnih tehnologij vse pore družbenega življenja seveda ni fascinacija nad to ali ono tehnologijo, ampak da se izboljša kakovost življenja ljudi. Tako da bi rekel tukaj, da se pravi zdaj digitalne kompetence, ne, so torej nujne za to, da lahko vsi posamezniki polno sodelujejo in so vpeti vse sodobne družbene tokove, da torej nihče ni puščen zadaj, ne, ali pa da imajo korist od napredka vsi. Zato so seveda digitalne kompetence nujne in so izrazito horizontalno področje. Zdaj, kar se tiče mogoče še tega EU konteksta, bi dodal, da so opredeljene digitalne kompetence v DigiCompu, to je se pravi dokument Joint Research Centra pri Evropski komisiji in sicer so opredeljene kot nek enoten referenčni okvir, da torej vsi v EU vsaj približno enako razumemo, kaj so digitalne kompetence. Definicija je sicer relativno splošna, gre pa za, se pravi, da smo sposobni ene take torej samozavestne, odgovorne in pa kritične uporabe digitalnih tehnologij, tako pri učenju, kot pri delu, kot tudi v zasebnem življenju. Zdaj, mogoče še nakratko, kje danes smo, pa kam želimo priti v Sloveniji, glede na podatke spet DESI indeksa, je Slovenija, kar se tiče vsaj osnovnih digitalnih kompetenc, nekoliko podpoprečna, 50% prebivalcev približno ima najmanj osnovne digitalne kompetence, EU poprečje 54,
cilj do leta 2030 pa je, da bi prišli do 80%. Podobno je tudi, kar se tiče odstotka IKT strokovnjakov med vsemi zaposlenimi. Ta je trenutno v Sloveniji približno 4,7, evropsko poprečje je sicer še nekoliko nižje, cilj do leta 2030 pa je 10%. Zdaj, kako priti, ne, do teh ciljev, gotovo je, tako kot je digitalna transformacija, en izrazito horizontalen proces, ki torej ne more biti osredotočen zgolj na eno ministrstvo, ampak seveda vsi resori morajo biti vključeni in seveda še širše, vsa strokovna in druga javnost, torej potreben en vključujoč, odprt, širok pristop, tako je tudi, kar se tiče pridobivanja digitalnih kompetenc, seveda je več, dajmo reči, odgovornih ali pa več deležniški pristop je tukaj gotovo ključen. Kar mi počnemo na Ministrstvu za digitalno preobrazbo, je naš osnovni zakon za to področje, je zakon o spodbujanju digitalne vključenosti, ki našteva ukrepe za dvig digitalne vključenosti in ne, med njimi so seveda tudi subvencije za dvig digitalnih kompetenc in pa ena izmed novosti, ki jo je prinesla letošnja novela, je potem tudi mehanizem za zagotavljanje dostopa do računalniške opreme. Tako da mislim, da je že danes pred mano bila državna sekretarka, ki je tudi že naštela nekatere izmed konkretnih ukrepov javnih razpisov in pa natečajev, ki so odprti oziroma naročil, pardon, tako da bi rekel, da tukaj smo aktivni in bomo vsekakor še intenzivirali naše aktivnosti, da spodbudimo po neformalni poti, ne, torej ne v okviru formalnega izobraževanja, ampak s tovrstnimi delavnicami in podobno dvig digitalnih kompetenc pri vseh skupinah prebivalstva. Najlepša hvala. Gotovo se strinjava oziroma omenili ste, to je skupen podvika, ne, tale digitalni prehod, kamor vsekakor kot močni akterji štejejo tudi zaposlovalci. Mi imeli smo dva primera tukaj, kjer se mi zdi, da so že kar prepričani, pa ne samo prepričani, tudi zelo dejavni in seveda posamezniki sami. In tukaj je treba tole naravnanost, o kateri je bilo govora dopoldne, zelo spremeniti oziroma razbliniti strah, nezaupanje in take reči, se pravi dost mehko področje, ki ga je treba ravno tako obdelati. In tukaj smo mi izobraževalci, ki lahko pri tem pomagamo. O digitalnih spretnostih, da so nujne, da so neizogibne, da nikakor ne bomo šli nazaj, ampak samo še naprej, o tem ni dvoma. Ampak so še druge spretnosti, ki jih narekujejo poklici, ki jih danes že poznamo, tisti, ki jih še sploh ne poznamo. Gospa Mojca Pršina, na direktoratu na ministrstvu za delo se ukvarjate tudi z napovedovanjem poklicev, spretnosti, kaj poteka pri vas, izvolite. Hvala lepa, najprej lep pozdrav. Sem udeležen, jaz si bom tudi vzela kakšno sekundo, da vas pozdravim. Tele sem načkano pogledala po dvorani, vidim ogromno znanih obrazov, kar me zelo veseli. Vidim pa tudi ogromno neznanih obrazov, kar me ravno tako veseli, ker pomeni, da je dejansko domet tega dogodka bil velik, da se vsi zavedajo pač pomembnosti kompetenc. Te pa če grem na konkretno vprašanje. Sami ste že dali istočnico glede na povedovanje kompetenc. Kot veste, država ne more razviti nekakšnih strateških odločitev oziroma politik, če nima v ozadju dobrega orodja, se pravi dobrega mehanizma. Ste že v okviru samega andragoškega kolokvija omenjali platformo za napovedovanje kompetenc in to bo naše orodje, ki nam bo omogočilo, da ne samo na kratkoročno, ampak srednjeročno in dolgoročno raven vemo, kaj potrebujemo na trgu dela. Se pravi, da vemo, kje je razkorak med potrebo in povpraševanjem, se pravi med ponudbo in povpraševanjem, da vemo, kaj bojo poklici prihodnosti, da vemo, katere kompetence potrebujemo. Če reko imamo tole v uvidu, potem dejansko lahko razvijemo politike, ki bojo odgovarjale na to povpraševanje. Tukaj bi spostavila tudi strateško partnerstvo z ZRSZ-jem. Tudi danes je bil njihov predstavnik na tej konferenci, če se ne motim, vam je lepo predstavil projekt. Njim se moram zahvaliti, ker dejansko te platforme ne bi bilo brez njihovega delovanja. Če je bila pred letom ali dvemi nazaj še v povoju, je sedaj že kar dobro razvita in pričakujemo, mislim, da v roku enega meseca, da bomo že imeli kratkoročno oziroma dolgoročno povedovanje potreb po kompetencah. No, tako da toliko zahvala z moje strani za zavod. Kot omenjeno pa, kompetence so izredno pomembne. Tudi za trg dela. Zaradi tega, ker vemo, da izobrazba včasih ni dovolj.
za zaposlitev oziroma na določenem poklicu potrebuješ tudi izkušnje. In treba se je zavedati, da je izobraževanje odraslih, udeležba pri učenju bistvena, da pridobimo tiste kompetence, ki jih bo trg dela potreboval. Daniel, mislim, da me tukaj lahko potrdi, imate ogromno težav recimo s pridobivanjem ustreznega kadra, vemo, da imamo demografske težave, vemo, da to ni enkraten problem, vemo, da se bo to nadaljevalo v nadaljnjih letih in vemo tudi, da ni dovolj samo pridobljena izobrazba. Vse skozi moramo vlagati v naše znanje. No? Tako da ministrstvo poleg te platforme seveda ogromno deluje tudi na drugih programih, imamo recimo programe usposabljanja za izobraževanja, s katerimi poskušamo nasloviti manko teh kompetenc, potem zapolniti te vrzeli na trgu dela. Imamo na voljo kar 73 milijonov evrov za to področje in sem tudi vesela, da Evropsko leto prednosti pripomore k temu, da se vsi začnejo zavedati pomembnosti tega, ne samo na posameznem resorju, ampak tudi pri povezovanju. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj seveda na vse to je potreben, če bomo vedeli, katere kompetence so kompetence prihodnosti ali pa sedanjosti in prihodnosti ali pa celo daljne prihodnosti, potem se je treba temu prilagoditi, pridobiti te spretnosti in izobraževalni sistem, zlasti izobraževanje odraslih, ima pri tem izredno pomembno vlogo. Mi celo verjamemo tudi, da Andragoški center ima pri tem pomembno vlogo, zato ker smo osredotočeni predvsem na neformalno učenje in izobraževanje odraslih, ki je hitrejše, ki je bolj prilagodljivo, gibko in lahko sledi tem hitro spreminjajočim se potrebam na trgu dela, pa tudi sicer. Teja, tebe bom malce izzvala, povej ti, ali pa vi na ministrstvu, seveda ti kot vodja sektorja za izobraževanje odraslih gledate v to smer, pa še širše. Izvoli, povej kako. Ja, jaz se bom verjetno kar malo ponovila kot ena kaseta iz tega mojega jutranjega nagovora. Mi kot ministrstvo vse moramo ustrajati na tem, da izobraževanje ali pa pridobivanje znanja mora biti vrednota in ne namenjeno izključno kakšnemu določenemu cilju, bodi si potreben trga dela. Je to seveda pomembno, ni pa za nas to izključno in bi mogli na to gledati širše, tako kot smo že zjutri oziroma do podanskem delu poudarjali, bi poudarjali to še enkrat. Se pa tudi zavedamo, no, jaz se zavedam, da je trenutno pridobivanje znanja v izobraževalnem sistemu ali pa da ne rečem v šolskem sistemu, bolj kot ne kopičenje neke znanja in gre se bolj kot ne bolj čas porablja za to in čas tako učiteljev oziroma tisti, ki podajo znanje in seveda tudi učencev ali pa tisti, ki prejemajo znanje. In bi bilo verjetno treba te izobraževalne procese oklestiti tega kopičenja znanja in jih pripeljati do tega, da bi se pridobila neka temeljna znanja, temeljne spretnosti, brez katerih seveda izobraževanje ne bi bilo uspešno. Hkrat pa nadgraditi te kompetence, se pravi učenje učenja, pridobivanje znanja ali v povezavi s šolanjem, z izobraževanjem, potem posamezno doma nadgrajevati svoje znanje ali pa seveda ne v povezavi s šolskim delom ali pa z izobraževalnim tem formalnim delom, ampak pač za lastne potrebe, za lasten razvoj, za lastna zanimanja, da enostavno, da sploh znaš poiskati znanje in da jih sploh znaš prepoznati, da ti kakšno znanje manjka in da si uka želen. Tako. In seveda na tem področju mi vidimo absolutno izobraževanje odraslih kot tisto, ki bi v nekaj, se pravi odrasli bi mogel v nekem svojem temeljnem izobraževalni poti pridobiti te kompetence za nadgrajevanje svojega znanja, ga sploh za iskanje tega znanja in ga potem kot odrasla oseba, bodi si formalno ali pa neformalno, samostojno, če je temu tako pridobivati, nadgrajevati neka svoja lastna zanimanja, seveda takrat, ko je to potrebno tudi za potrebe trga dela ali pa za potrebe neke vključitve v neko družbo, če tle mogoče govorimo ne vem, o tujcih, ki prihajajo v Slovenijo, da se sploh lahko vključijo v družbo. Absolutno so takrat te potrebe pomembne, ki jih je treba nasloviti tudi z izobraževanjem, ampak sicer pa mislim, da treba tudi pogledati širše, da izobraževanje ne sme biti v funkciji točno določenega namena, ampak tudi samo sebi namen. Hvala lepa. Ja, mi že vsa ta leta, zdaj bo že 30 skoraj, govorimo o life wide, se pravi ta izredna širina izobraževanja odraslih, ko pa recimo s tedni vseživljenjskega učenja in zdaj že tudi mnogimi drugimi pristopi nagovarjamo še
čist tiste ta najmlajše in od tam naprej, ker verjamemo, da pri najmlajših je treba začeti graditi to željo, to ukaželjnost, to radovednost, ne pa jo zatirati, ne? Takrat pa govorimo o lifelong perspektivi. Zdaj pa, če gremo nazaj k delodajalcem, gospod Daniel, seveda, obstaja nek pol obstoječe delovne sile, pa še kakšne, ki bi jih mogoče pritegnili, pa malce komu ukradli izven EU-ja, drugače samo premeščamo sem in tja. Kaj bi lahko delodajalci storili? Država vemo, da financira, recimo, da po najboljših močeh z evropsko pomočjo, kaj bi delodajalci mogoče lahko z vidika financiranja, pa seveda še kako drugače, da prikažejo kakšne atraktivnosti določenih poklicev, kaj bi lahko storili? Ja, to je izredno težek izziv. Rdeča. Ker baterije že skoraj bodo omagale, jaz vam bom dala svoj. Govoril, tako se sem. Ne. Ok, hvala. Ja, pogledajte, zdaj se izredno velik izziv je v tem trenutku pridobiti zaposlene, ne glede na to, da je Slovenija, roko na srce, izredno atraktivna država za priti sem živeti in tako dalje, ampak vendarle ne, že domači težko pridejo do stanovanja in tako naprej, kaj šele za tujce in to celotna ta slika jo moramo nekako skupaj zašiti, da bomo lahko celostno govorili o tem, da sem res za dost kolegov, sodelavcev pripeljali, da bomo lahko nekako nadaljevali z tem trendom, ker ključnega pomena pa je, da tukaj ne zaostanemo, ker nekaj bo prinesla digitalizacija, robotizacija, zeleni prehod, to je tudi velika rezerva, ko se bo to implementiralo, bo morda dovolj teh tukaj, ampak na nek srednji rok pa gotovo. Ne? In mi moramo pač tukaj več narediti na tem kot država, kot družba, da enostavno ponudimo boljša stanovanja, lažje dostopna, hitrejše postopke pridobivanja ustreznih dovoljenj. Tukaj imamo zelo veliko debat odprtih, kar je nujno potrebno, ker nam jih sicer, če bomo te postopke imeli predolge, bodo tujci odpeljali. Tisto, kar bi pa mogoče se vrnil, pa bi vseeno izkoristil kot nekaj, kar pa mi vidimo, kjer bi pa lahko sami domače mlade bistveno bolj enakomerno porazdelili, ne, da bi vendarle prišli do tega, me zelo veseli, kaj je gospa iz ministrstva rekla, ne, da do nekih bazičnih znanj in tako naprej, ampak nam recimo mi težko zdaj tukaj rečem, da imamo neke resne nacionalne dobre projekte, primerov praks, poklicne orientiranosti in tako naprej, pa če mi dovolite, bom izkoristil eno primer, ne, mi imamo v sosednjem Gracu, ne, tam v Avstriji tako imenovane talent centre, vrhunske produkte, sami smo bili tam tisti, ki ste bili, mi smo zelo veliko iniciativ dali, da smo ministrstvo te apeljarni in ostale, tisti, ki ne veste, o čem govorim, mlade, stare 14 let, prostovoljno testirajo, kakšne talente imajo, skozi cel dan v enem čudovitem prostoru, se imajo fino, fajn, skozi igro, potem pa vse njihove talente povežejo z izobraževalnim sistemom in povedo, gledajte, vaši talenti so bistveno primerni tovrstnim poklicnim orientiranostim in tako naprej. Seveda nihče nikomu ne zapoveduje, v katere poklice naj gre, ampak ta primer je na svetovnem nivoju zmagal kot primer najboljše prakse orientiranosti. Glede na to, da je prostovoljen, pa se za njega odloči, mislim, da čez 90% generacije, dobijo potem oni personalizirano, 14-letnik dobi on sam na e-mail, ne starš, ne pedagoški delavec, nišče, on sam dobi svoje talente na 40 straneh celotno analizo in čez 80% teh mladih to dejansko pogleda, sprinta, hodi s tem okrog, se da. In mi recimo v Sloveniji, ki imamo tukaj, kaj bi rekel, svetovne prvake, 100 km proč, z najboljšim primerom dobre prakse. Zdaj to ivajo Italijani, vsi ostali, nismo v državi sposobni enega takega primera dobre prakse prenesti v lastno državo, recimo, pa se zato razlagamo že par let. Tako da jaz mislim, da imamo vsi skupaj bistveno velik izzivo, še doma, da jih naredimo in marsikateri od mladih, ki zdaj v tem trenutku mogoče sploh ne pride do tega, da se na koncu ukvarja s tem, kaj res bi rad, ne, bi ga lahko predhodno že
dobili, kaj bi rekel, v te stvari. Se obračujem, ker sem bil tako dolg, bom pa kasneje malo manj govoril. Ne, ste pa zelo konkretni in prav to iščemo, ne? Prav to izkušnjo iz realnega sektorja, bomo temu rekli. Temu je tudi namenjen Evropski teden poklicnih spretnosti, ne? Kar spremljam zadnja leta, to atraktivnost poklica spet nekako postaviti na višjo raven, ker vse vemo, ne, ko se mladi bližajo tam 9. razredu, že pri tej odločitvi v srednješolsko izobraževanje prevaga verjetno gimnazija, torej splošno izobraževanje in potem naprej, namesto da bi takrat temeljito razmislili na temelju takih izkušenj ali pa takšnih centrov, kot ste ga omenili, čez mejo, pogledali, kaj pa je mogoče tisto, kar je dejanski talent, kaj je dejanska nagnjenost nekoga, interes, radovednost in tako naprej. Maja, tebi seveda, ti si predstavnica Združenja izobraževalnih in svetovalnih središč Slovenije, se pravi, kar dva vidika sta združena pri tem, a je še ta baterija odpovedala presne. No, se imam jaz tukaj le enega kot svežega. A ja, dela. Ok. Torej, kakšna je vloga? Videli smo en primer Ljudske univerze Ajdovščina, ti pa boš z vašega vidika, ko pokrivate še izrazito močno svetovalno dejavnost. Kakšna je vaša vloga v odnosu do delodajalcev, kako skušate ta most vzpostaviti, s kakšnimi izzivi se srečujete in še prav posebej, ker še to drugo vprašanje, priseljenci so nekaj, česar se tokrat nismo še dotaknili, ampak vem, da so tvoja specialiteta, tako da izvoli. Ja, hvala lepa. No, jaz bom začela še preden povem, odkot prihajam, kar za eno pohvalo za danes, za tale program, ki je bil, za moje pojme ste sestavljen tako, kot so meni še na faksu učili. To se pravi od širšega kožjemu. Petra, najlepša hvala za tisto vod. Jaz upam, da tudi tisti, ki niste andragogi, pa ki ne prihajate, pa zdaj pri odširšemu kožjemu, jaz namreč zastopam združenje tistih, ki izvajamo izobraževanje, to se pravi pa na tisti točki prihajamo spred zadnje stopnice, za nami so samo še udeleženci, da smo pravzaprav videli sliko, za moje pojme, kako bi morali iti. A ne? Pa če bom mogoče ta prvo začela z izzivi oziroma s tistim, kar je problematično, je to, da po eni strani na srečo se z usposabljanjem in izobraževanjem za pridobitev spretnosti zdaj ali tistih, ki so potrebne za poklic, čeprav jaz samo v tiste, ki so potrebne izključno za poklic, ne verjamem. Tudi sem se zelo dobro zapomnila, kaj je Petra rekla, ne? Da vkolikor bomo usposabljali samo za poklicne spretnosti, ne bomo uspešni, kar pomeni, da bomo metali stran čas, energijo in denar in to veliko denarja, da ne glede na to, da je zelo dobro, da veliko ministrstev se ukvarja z tem področjem, veliko ministrstev deli sredstva za to, pa mogoče, zdaj bom malo kritična, pa se bo kdo oglasil, pa bo rekel, da nimam prav, razen našega ministrstva, ki to že po defaultu more biti, mogoče te naše andragoške stroke pravzaprav ne upošteva zelo. Ne? Pa bom zdaj kar povedala, ne? Recimo, če vi hočete izvajati usposabljanja, če hočete razvijati spretnosti, še zlasti pri ranljivih ciljnih skupinah, ne? Morate zagotavljati kakovost. Ne? A veste, kakovosti pa ne moramo dosegati tako, da date vi, tudi vi ste se prej popravil, sem kar obesla na to, da date javno naročilo, ne? Ker javno naročilo potem pomeni, da bo digitalne spretnosti izvajal tisti, ki ponudi najnižjo ceno. Ni nujno, da najboljšo kakovost. Raven tako je pri razno raznih drugih usposabljanjih. Ne? In jaz tlele na tem mestu pozivam, da se ministrstva, preden se odločate še zlasti za javna naročila, povežete med sabo. Na področju izobraževanja odraslih imamo javno službo. Javno službo svetovanja, k temu se bom še vrnila, ki zagotavlja osnovo za vsako
potencialno uspešno usposabljanje za pridobivanje spretnosti. Nisem rekla, da vsako bo uspešno, ampak saj potencial ima, ne? Kar pomeni, da je treba te resurse, če jih že imamo, če jih država plača, izkoristiti. Poleg tega bi jaz zaklela, da nam lih samo kritizirala, poudarila pomen razvijanja temeljnih spretnosti. A ne? Zaradi tega, ker, bo, ker sem pa tam zdaj na unmo koncu, bom direktna, se vsi moramo zavedati, da ne glede na to, koliko so visoko leteči cilji v strategijah, ki jih spreme politika, vkolikor ne bomo razvili pri posameznih temeljnih spretnosti, poklicnih ne moramo, a ne? Da smo si na jasnem, ne? Ne moramo razvijati nekaj, če nekdo ne zna iz teksta, ki ga je prebral, razumeti, kaj tam noter piše, pa kritično premisliti o temu. A ne? Zdaj pa mogoče še malo na naše prednosti, a ne? To se pravi, kakšne so prednosti ljudskih univerz oziroma javnih organizacij za izobraževanje odraslih, ki so vse vključene v javno mrežo in imajo vse javno službo in sicer vključene so lokalno okolje. Mi prihajamo iz lokalnega okolja, poznamo lokalno okolje, sodelujemo z najširšim lokalnim okoljem, tako javnim kot gospodarstvom, to se pravi, mi poznamo javne inštitucije, bolnišnice, šole, kjer so zaposleni, ki potrebujejo spretnosti in znanja. Mi poznamo lokalno gospodarstvo, smo tesno povezani z lokalnim gospodarstvom. Mi lahko zagotavljamo celotno storitev, a veste, tisto, kar ste prej vi povedali. Ne? 50% zaposlenih prihaja iz mikropodjetij. Ne? Z našo svetovalno službo, z javno službo, mi lahko nadomestimo vaše kadrovske delavce, kar pomeni, da vam lahko ta del pokrijemo. Pa to je že plačan, država to že plačuje vsak mesec. Samo izkoristiti je potrebno. Ne? Poleg tega opozarjam na to, da imamo izkušnje iz, tudi iz razpisov evropskih temeljne in poklicne spretnosti, da imamo povezave s firmami, da smo prilagodljivi, da imamo usposabljanje v 8 zvečer, ob 6 zjutraj, v Elanu ali pa v Krki, če je potrebno, tam, kjer nas potrebujete, takrat, ko nas potrebujete, tudi v sobotah, tudi v nedeljah, to se pravi, da se popolnoma prilagodimo ne samo posamezniku, ampak tudi firmi, ne? Takrat, k, če ima recimo izmensko delo oziroma kaj podobnega. Zaupanje, mi smo vsi že kar precej stari ljudske univerze, nekatere smo imeli v lanskem letu že 100-letnico, to se pravi, da imamo tradicijo, da imamo kakovost, da smo javne organizacije, to se pravi, da nadzirajo našo kakovost, da si ne moramo prvoščati, da bomo delali kar tako malo. Ne? Če ponudimo nižjo ceno, pa bomo vzeli enega študenta namest enega usposobljenega predavatelja. Ne, zaradi tega, ker moramo slediti kakovosti. Ne? Pa pa mogoče še priseljenci. Ne? Ja, priseljenci so pa moja ne specialiteta, ampak ciljna skupina, s katero sem se verjetem pač v življenju največ ukvarjala, pa si umišljam, da jih po eni strani tudi malo razumem. Ne? Pa bi to rada povedala. Ne? Priseljenci pa naj bo to politike všeč ali pa ne, a ne so zdaj naše dejstvo, se vsi vemo. Ne? Tist tretji cilj ali četrti cilj, ki je bil ja, privabiti talente iz tretjih držav, a ne? Dobar, meni se zdi malo ponesrečen, ampak kakorkoli, tudi če ga vzamemo, da bo. A ne? Ok, pritegnemo talente a ne? In potlej kar mislimo, da je to to. A ne? Ampak a veste, če bo prišel in talent iz tretjih držav, to se pravi od precej deleč, a ne? Ker znotraj Evropske unije itak nimamo velika polja, to pa je pomen verjeten, da bo tudi za sabo, da bo tudi sabo pripeljal družino, da se bo mogel integrirati v okolje, oziroma mi bomo, mu bomo mogli pomagati, ker drugače bo šel, a ne? Bo šel čez mejo, tako kot zdaj rečemo, že za tiste, ki pridejo z Kosova, a ne? Zato, ki so tam boljši pogoji, ker
če se hoče, če hoče tukaj delati, ne more tudi njegova družina dobro živeti, otroci se morajo šolati, če je talent, pa če je izobražen, si želi, da so njegovi otroci izobraženi in tako naprej. Ne? Ker pomeni, da moramo zagotavljati ne samo to, da se bodo učili slovenščino, ne? Pa ne tudi samo misliti, da se slovenščino lahko naučijo v enem tečaju, a ne? Ker se namorijo, a ne? Tudi mi se namoramo, a ne? Enega, ne vem, arabskega jezika, predstavljajte si, da se nas zdaj tja postavijo, pa ker hoče v enem mestu, da mi znamo, znamo perfektno. A ne? Ampak moramo tudi skrbeti za integracijo v okolje, ki traja leta in leta. A ne? In zdaj, ker sem se jaz naučila v teh letih, pa mislim, da je primer dobre prakse, pa bi rada z vami delila, je to, da je treba na en način usposobiti diasporo. Ne? To se pravi, mi vsi vemo, ne, da imamo tudi mečkine diaspore zdaj priseljencev. A ne? In oni so tisti, predstavniki diaspore so tisti, ki nam lahko potlej pomagajo, pomagajo pri usposabljanju za uspešno integracijo. Jaz sem še do pred kratkim vodila eno ljudsko univerzo, kjer smo bili pač primer dobre prakse in imamo je na ljudski univerzi že, mislim, da zdaj 8 let, zaposlena kulturno-jezikovna medijatorka, ne? Ki pa ne zagotavlja sem pomoč na ljudski univerzi, ampak za celotno občino, ne? Je mreža in potem ona zagotavlja pomoč predvsem javnim uslužbencem, učiteljem, tistim, ki delajo v zdravstvu, da se lahko sporazumevajo. Ne? Pa veste, ta prvi odziv, ki ga pojo, tukaj dobim, ja, naučijo ne se slovensko, ja, sej se bojo, ampak količe pa ne morejo. Ne? In če spet jem ne bomo ponudili priseljencem pogoje, da tukaj ostanejo, poj bojo šli. In potlej nič nam tist cilj pravzaprav ne pomaga. Da zaključim, jaz mislim, da je ta priseljenska problematika zelo, zelo urgentna. A ne? In kukor jaz spremljam, pa kukor jaz vidim pravzaprav na različnih ministrstvih, je kar nekaj sredstev namenjenih temu. A ne? Pa si predstavljam, da bo spet tako, kakor je tudi slovenščino kot drugi tuj jezik, a ne? Bo javno naročilo, pa bomo dali malo tukaj, se ni važen, kjera kvaliteta. Pač nekaj smo razdelili, a ne? Pa imam tudi zelo jasen predlog, da se oblikujejo na javnih inštitucijah, ki že izvajamo javno službo, zelo hitro medkulturni centri in se namen ta sredstva skupaj, pa potem za določeno število ur, ki bi jih lahko izvajali za učenje slovenskega jezika, za razno razne programe za integracijo, pa nič ne treba dodatnega denarja iskati, sam tist ga je treba dati skupaj, pa smiselno porabiti. Jaz se upravičujem, jaz sem bila še predvsej daljša, kakor vi. Hvala lepa, Maja. To je bil zelo uspešen, učinkovit marketing za izobraževanje odraslih, za začetek. Tudi zelo konkreten predlog, ki vedno prihaja, pogosto prihaja iz tvojih ust, zato ker imaš res bogate izkušnje, pa tudi tak oster um. Bom jaz temu rekla, ki prinaša ja, same dobre stvari, sicer pa nasploh mislim, da smo govorili o različnih obrazih problematike spretnosti, ki terjajo neko povezovanje, zato da bo podoba potem na koncu ena, usklajena, kar se da uspešna, ki bo prinašala kar se da dobre rezultate za posameznika, družbo, za poslovalce in tako naprej. Pred nami je še vedno Evropsko leto spretnosti in bo tja do maja naslednje leto. Še hiter drug krog, kako vidite prispevke ustanov združen, ki jih zastopate k Evropskemu letu. Kaj konkretno, mogoče dveh, treh stavkih največ, kaj boste počeli v Evropskem letu posebnega? Danes ste slišali, da se je Evropsko leto začelo dejansko z današnjim dnem, no? Ampak že preden je bil izdan ta sklep Evropske komisije, je ministrstvo konkretno delalo na tem področju, seveda v sodelovanju z ACS-om, pa tudi z drugimi ministrstvi. Povezujemo se s socialnimi partnerji, povezujemo se z drugimi deležniki na področju učenja odraslih. Ker dejansko slišali ste o treh stebrih, ne? Evropskih socialnih pravic. Ministrstvo je delal vse skozi dela na tem področju, se pravi,
višanje stopnja oseb, ki bojo vključene v učenje odraslih, večja zaposlenost, večja blagina ljudi. Tako da za nas se zadeva ne začne in konča pri Evropskem letu spretnosti. Pri nas gre za konstantno področje, ki ga naslavljamo, je pa res, da z Evropskim letom spretnosti morda dobi malce več podarka. Tako da za nas načeloma razen tega, da imamo sedaj priložnost, da osvetlimo to področje, da dosežemo še večje povezovanje med socialnimi partnerji, med deležniki, med drugimi ministrstvi in da pač tudi ozavestimo za ostale deležnike, na katere programe in aktivnosti se lahko prijavljajo, se za nas vse ostale aktivnosti nadaljujejo. Tako v okviru vzpostavljanja izobraževanja, kot tudi drugih programov, ki jih imamo na ministrstvu. No. Tako da, kot rečeno, mi se vse skozi prizadevamo za večjo vključenost odraslih v učenje iz različnih razlogov, pa naj bo to trg dela, večja zaposlenost ali pa kar ima pač posameznik željo, da tekom življenja dobi nove veščine, ali je to njegova osebna rast ali pa pač to za boljšo zaposlitev, višjo plačo in tako naprej. Tako da pri nas se delo nadaljuje, začelo se je že prej, Zvonka, vi veste. Tako da še v nadaljevanju bomo delovali na vseh teh programih, omenila sem že sredstva, ki jih imamo na voljo, se pravi kar 73 milijonov za programe usposabljanja in izobraževanja za naše ciljne skupine. Tukaj gre tako za višanje kompetenc, kot za zmanjševanje vrzi med ponudbo in povpraševanjem, vključenost v vseživljenjsko učenje. Se pravi, celotno finančno perspektivo bomo s tem nadaljevali. Bi pa izkoristila tudi priložnost, no, tako da se tudi vam zahvalim. Zvonka je prevzela težko častno nalogo koordinatorice na področju Evropskega leta spretnosti. Moram reči, da vsi na ministrstvu smo bili in veseli in pa tudi navdušeni nad tem, s kakšno željo, srcem in dušo ste pristopili k temu. Res izredna povezovalnost, iščete rešitvene težave. Vem, da tudi ob pomoči vaše direktorice Nataše Potočnik, pa tudi informatika Francija in ostalih sodelavcev na ACS-u, tudi bi res izkoristila teh par sekund, da se vam zahvalim. Tudi dogodek vidim, da je bil izvrstno izveden in resnično upam, da bo to Evropsko leto spretnosti dalo tak dodaten pečat vse življenjskem učenju, ker moramo se zavedati, kompetence so tiste, ki nam bodo omogočile ne samo digitalni prehod, zeleni prehod, ampak tudi osebnostno rast in pa potem seveda, če sem že z direktorata ter delam za poslovanje, tudi lažjo zaposlitev. Tako da hvala lepa. Hvala lepa, odličen prispevek. Kar naprej. Je tako, kot je bilo rečeno, mi na Obrtno-podjetniški zbornici bomo apsolutno še naprej pri vseh naših izobraževanjih in tako naprej gojili seveda in spodbujali pridobivanje kompetenc, ki bodo nujno potrebne za to, da bodo obrtniki, podjetniki lahko se razvijali, preživeli, kot je zeleni prehod, digitalizacija in tako naprej. Ne bi rad bil negativen na koncu, ne, ampak vseeno, včasih je pač treba stvari tudi pogledati v oči, ne, pa bika pred za roge, ali kako se temu po domače reče. Ne. Veste, visoko kompetentni ljudje z vrhunskimi spretnostmi, vsem tem, kar zdaj tukaj govorimo, pa se želimo, ne, jih je treba dobro plačati. Ne. In dokler bodo ti ljudje, ki bojo mi zdaj želimo pridobiti iz tujine, ne, na Hrvaškem, v Istri, ker čudovito okolje, tako kot pri nas, ne, pri isti plači imeli 500 evrov več v denarnici, ne, in enako velja to za Hrvaško, za Avstrijo in tako naprej, tako dolgo bojo se zelo težko odločali za Slovenijo, ki je kot taka za življenje kar precej draga. Ne. In enostavno tukaj, o čem govorim, ne, tudi na področju politike in vsega tega si bomo mogli enkrat te neke ideološke zadeve dati okrog in neke razvojne kapice narediti in tako naprej, da bodo ti ljudje tukaj enostavno lahko to, kar zaslužijo, ne, tudi se jim več v denarnicah poznalo, to zdaj govorimo o kakih uravnilu, da ne bo kakve pomote, vsak več zasluži, mora več prispevati, ampak ta škarje so pri nas tudi na področju gospodarstva kot prvo zahtevo vse gospodarske združenja, vseh pet delodajalskih organizacij, ves čas poudarja, ne, da pač enostavno treba neke razvojne kapice, kapice za talent ali karkoli narediti, ker drugače te ljudi enostavno ne bomo dobili, sem, jih pa nujno rabimo, če želimo doseči dodano vrednost, ki si vsi želimo in ki nam bo kasneje pomagala, da bomo imeli večjo blaginjo, več socialne države in tako dalje. Tako da tukaj ta izziv, jaz verjamem, da ga bomo slejko prej enkrat prišli in da bo dobro za vse nas. Najlepša hvala, ja. Izzivov je še veliko. Izvolimo. Ja, zdaj jaz težko rečem, da so naloge ljudskih univerz kaj drugačne v tem letu evropskih spretnosti kot že sicer, ne?
Mi bomo še zmeraj na voljo vsakemu posamezniku, da mu preko svetovanja, izobraževanja, vrednotenja, pomoči pri učenju in tako naprej, nudimo pomoč pri bodi si prekvalifikaciji, prehodu na, oziroma potrebah, ki jih ima za to, da zamenja službo, da gre na bolj zeleno, da gre na bolj digitalno, ampak predvsem in seveda pa tudi zato, da bo pridobil spretnosti, znanja, da bo v končni fazi razvijal vrednote, je rekla Petra, zaradi tega, da bo tudi tiste vrednote toliko dopolnil, da bo bolj motiviran za učiti se, da bo bolj motiviran za mogoče bolj pozitiven pogled na svet, ker potlej, ne, če pozitivno gledamo, potlej tudi cele zadeve lažje grejo. Če vse glih vse itak ovire pridejo, ne, pa jih pa moramo preskočiti, ampak če jih že naprej vidimo, potlej so zmeraj višje. S tem, da bomo pa seveda javne organizacije za izobraževanje odraslih zmeraj prvenstveno osredotočene na ranljive ciljne skupine. To pa tudi mislim, da so cilji letošnjega leta, to se pravi manj izobražene, priseljence, ženske, skratka vse tiste, ki niso toliko svobodni, se rekla Petra, ne, da bi pravzaprav sploh lahko vzeli tisto, kar jim je pravzaprav ponujeno. Toliko. Hvala lepa. Ja, tudi hvala. Tudi delo Ministrstva za vzgojo in izobraževanje se samo zaradi Evropskega leta spretnosti ne bo kaj bistveno spremenilo ali pa fokus področja izobraževanja odraslih. Kar se tiče ukrepov ali pa dejavnosti, ki jih izvajamo po zakonu, tako kot tečejo, se pač financirajo iz domačega dela proračuna. Glavna skrb v tem letu nam je, da zaženemo tako težko pričakovane ukrepe iz Evropskega kohezijskega programa. Ne bom jih še enkrat prodala vseh milijonov, ki jih je že gospa direktorca javnega sklada, je še ripsa danes. Nekaj bomo pač preko ministrstva zagnali, nekaj preko javnega sklada, nekaj tudi preko andragoškega centra. En ukrep nas čaka še v načrtu za okrevanje in odpornost, kar se tiče finančne pismenosti. Tako da v resnici nič novega, nič posebnega, samo zaradi tega Evropskega leta spretnosti, skrb za javno službo v povezavi seveda z javno mrežo, javnih organizacij. Tukaj mogoče ne v tem letu, v Evropskem letu spretnosti, ampak pač nekem kratkoročnem obdobju naslednjih let pripeti ali pa pripeljati v javno službo še kaj drugega, kot samo svetovalno dejavnost. To je pač razvojna naloga, ki se zagotovo, tudi če se bo v tem letu začela, ne bo končala, ampak recimo da v obdobju naše resolucije, ki je pač velja do leta 2030. Tako da tako, no, v resnici nič novega, hkrati pa veliko dela, ki bi ga imeli tudi, če ne bi bilo Evropsko leto spretnosti razglašeno. Se po svoje pridružujem, tudi jaz seveda sem sogovornikom, da po eni strani nič novega, ne, tudi na našem ministrstvu, konkretno zaradi Evropskega leta spretnosti, je pa res, da je bilo pač naše ministrstvo šele leto zares ustanovljeno, tako da vse, kar počnemo, se upada tudi s tem, tako da lahko prodam mogoče tudi, če že je temu namenjeno. Okay. Zdaj, naša ključna vloga, no, ki bi jo navezal na temo te okrogle mize, je, pa se pravi spet malo se ponovil, je zagotavljanje digitalne vključenosti. Ne. To se mi zdi res tak zelo pomemben koncept, ne, eno izmed naših temeljnih poslanstv tudi zajema zlasti po eni strani ustrezno digitalno infrastrukturo, ne, če rečem, ne, torej dostop do interneta, ne, za vsa gospodinstva, za vsa podjetja, potem seveda, ne, ljudje potrebujejo tudi ustrezno opremo, ne, in pa potem na koncu seveda še kompetence, da lahko že uporabiš, ne, če imaš dostop do interneta, postrezno opremo, da torej lahko pač izkoristiš, ne, vse prednosti, ki jih imaš lahko zdaj zaradi tega. Zdaj, kaj mi počnemo na vsakem od teh treh segmentov, kar se tiče povezljivosti, se pravi zagotavljanja dostopa do interneta,
ministrstvo izvaja tako imenovane GOŠO projekte, ne, kjer se gradi omrežje, odprto široko pasovno omrežje na vseh tistih območjih, kjer ni tržnega interesa za gradnjo takih omrežij. V preteklosti je bilo 80 milijonov porabljenih za priklop približno 30 tisoč gospodinstv, trenutno sta v izvajanju dva projekta, kjer bo z okoli 22 milijoni zagotovljen širokopasovni dostop še okoli 15 tisoč gospodinstv in to je nekaj, kar s čimer tudi nadaljujemo v prihodnjih letih, dokler pač ne bodo vsa gospodinstva imela zagotovljenega dostopa. Potem, kar se tiče, se pravi dostopa do opreme, ne, če rečem kot drugi element digitalne vključenosti, je že preomenjen na novost, to je mehanizem za zagotavljanje dostopa do računalniške opreme, kjer bodo imeli zlasti najbolj ranljive skupine možnost izposoje te opreme. In pa tretje seveda kompetence, kjer pa izvajamo usposabljanje oziroma sofinanciramo javne razpise, javna naročila, bom pa tokrat zamolčal. Hvala lepa, prav vsem. Ta drugi krog je prav odličen, zato ker je povedal business as usual. Ne? Ali pa business as, kot je bil načrtovan, kratko, srednje, dolgoročno celo, takoj, ko pride še evropski denar zraven, bo čudovito. In to samo zame osebno pomeni, oziroma za evropsko leto spretnosti pomeni, da imamo noro veliko vsebin zaustaviti v ok, zanemarimo evropski koledar spretnosti, v slovenski koledar spretnosti, vse dogodke, vse projekte, vse portale, ali pa vse tiste, ki se vam zdijo najpomembnejše. Tak, to je bila moja naloga, da vas še enkrat navdušim nad evropskim letom spretnosti, ne samo vas, hvala lepa še enkrat, temveč vas vse, ki ste ustrajali z nami do konca, nekako se je dvorana ponovno napolnila, kar pomeni, da smo vendarle zanimivi do konca. Če pa kdo ni otegnil, posnetek bo na voljo na spletni strani, vse predstavitve bodo tam objavljene, tako da za vse je poskrbljeno. Zdaj pa še predajam besedo naši direktorici Nataši, izvolim. Hvala lepa. Zjutraj iz listka, zdaj pa iz srca. Zaradi tega, ker mislim, da vse tukaj najprej hvala, ker ste ostali, da smo, mislim, da videli res demonstracijo tega, kaj pomeni povezovanje in mislim, da ni bi bilo boljše možnosti obeležiti evropsko leto spretnosti, začetek evropskega leta, kot tako, da smo se, saj kar sem jaz direktorica prvič, iz res vseh resorjev še MGRT, ampak recimo, da vi iz ekonomsko-socialnega sveta nas mečkeno pocrklate v tem smislu, poslušali smo se, to je bistveno, že vmes med odmorom tudi pobude, da se srečamo, predno se formalizirajo stvari in da se začne medresorsko usklajevati, kar vedno pri izobraževanju odraslih pogrešamo, pa se mi zdi, da smo dokazali, da lahko s konkretnimi stvarmi pravzaprav že začnemo, da ni treba nikogar čakati. Skratka, težavne stvari, ne, ki so vedno na pogled res težavne, kako vsa ministrstva in se uskladiti, je Zvonka z organizacijo skupaj z MDD-jem, MVI-jem naredila tako, pri njej se vse zdi, kaj tako otročijo lahko. Ne? Ta prijaznost, toplina in širina nam je po moje pomagala ustvariti ta lep dogodek. In v bistvu sem se vmešala zato, ne da imam zdaj zadnjo besedo, ampak zato, da se najprej zahvalim Zvonki. Zato, da je prevzela to nalogo, zato, da s takim žarom, vidite, še na koncu vas je, ne, ob vsej tej, da je že utrujena, da se boste ja vključili, ampak ne veste, pač Zvonka je vodja pisovcev, ki so v teh dneh pravzaprav res kar nomen, estomen, bili kar pis, no. Sicer Darjan vedno reče, ta teden je rekel, da je za 2 do 3, on vedno z oceno svoje počutje meni sporoča, ne. Danes bo, zdaj zvečer bo že 3, po moje, Darjan. No, ampak vzadaj je eno celo središče, ki bi ga zdaj saj toliko povabilo, da ostanete, punce, fantje moji, da se vam zahvalim, pridite sem, no, pridite.
delo. Pisovci so zato, ker so za središče promocije in informacijsko središče in res delujejo tako umirjeno, ampak vzadej je bilo ogromno dela. Začelo se je že s pripravo tedno se življenjskega učenja, parade, pa vsod so morali po vsej Sloveniji hoditi in še ta dogodek organizirati. Skratka, Nevenka, Erika, Ana, Darjan, Mateja, Urška in Franci, iskrena hvala. Zdaj seveda razširjena pisovska skupina, pa če se čutita pripadni ali pa ne, Darja Čot, Ministrstvo za delo, moja neposredna sodelovka, pa Teja Dolgan seveda tudi, trojka ob 7 zjutraj, ampak ta ponedeljek pa ne, a ne, da ne, naslednji hočem reči. Prisrčna hvala vsem res, ki ste ustrajali do konca. Jaz upam, da ste pridobili veliko dragocenega za svoje delo in za svojo dušo. Zdaj pa srečno domov v tisti drugi svet, ki je tudi zelo pomemben za nas.